Damjana Žišničir. Ja, izvoli. Jaz bi vas rada vprašala, seveda zdaj tukaj so dve plati, ne vaša, pa njihova, pa če prav razumem, zdaj imate pač nekako edino to možnost, da napovedujete tožbe pač proti družini Hafner. Seveda kazenski postopek je pač drugi del, ki bo pač stekel, kot bo pač stekel. Ampak zdaj vseeno tukaj sprašujem vas, kot diplomatsko strokovnjaka, kakšna škoda je bila storjena dveh leti, ki je bila toliko časa, to se pravi, ločena od obeh staršev, ne glede na se pravi, da postopek, ki vas čaka. Hvala za vprašanje. Prvi del mogoče. No, mogoče nisem dosti naglasil, vse, da mi apeliramo danes tudi seveda na uradno politiko. Ne samo, da je to naše edino orožje tožba. To je pa samo, to bo konsekvenca, vendar še vedno najhitrejša pot iz te mineštre je pač posredovanje politike. Pozivi v nadzor, revizijo postopkov so bili večkrat sporočeni. Minister Gorenak ve vse podatke, ki jih potrebuje. Kot vem, bo od pojutrišnjem prevzel dejansko, se pravi, izvajanje koalicijske pogodbe, se pravi, tudi nadzor nad tožilstvom. Rak rana celotnega primera sloni na tožilstvu. Vse ostalo so bili bolj pandani. Drugi del vprašanja je pa to, se pravi, zdaj prvo komentar. Očitno ni bilo tako zelo slabo poskrbljeno za deklico, če lahko šla tako jih mami. Prva stvar. Ločitev od obeh staršev je seveda v Sloveniji je ta trenutek zelo veliko otrok ločenih od obeh staršev, tisti, ki so oduzeti na tak ali drugačen način. To, da pa, da konkretno Klara ni preživljala časa za svojimi starši, sta pa dva razloga. Da ni bila z mamo, je bila tako volja kot želja otroka, očeta, Boštjana Kakarja, in seveda tudi pač naše stališče, da na ta način neposredno izvaja konvencijo otrokovih pravicah, kajti v času, ko je deklica zapustila svoje bivališče, svoj dom, ki pa ni bil pri materi, takrat je bila še vedno živa tudi na tožilstvu v Slovenj Gradcu še vedno preiskava spolne zlorabe, ki je bila zaključena šele 18. maja. To, da pa deklica ni bila z očetom, pa ni bila naša odgovornost, ampak je bila najprej narejena nasilni rubež otroka v marcu 2011 in kasneje pripor. In seveda ni bilo nobenih pogojev za to, da bi pač otrok bil pri kateremkoli od obeh staršev. Kot pa vsi veste, in ker je bilo pač tudi jasno, že potem tri četrtini Slovenije je bila deklica za svojo babico. Tako da še enkrat tukaj, tudi kar se tiče očitkov, da je bila z neznanimi ljudmi, seveda zavračam, ker babica je za njo skrbela od rojstva, kajti mati jo je zapustila. Ja, dalje. Gospod Muc, ampak Vesna dan 24, to še vedno niste odgovorili konkretno. A je bila s tem deklici narejena škoda? Za čim? Bila je izolirana, se pravi, bila je svojo babico. Ja. In to je bilo to. Kako veste, da je bila izolirana? Kdo to pravi? Kdo to pravi, no? Kdo to pravi, pa kakšne dokaze imate za to, da je bila izolirana? Ok, jaz mislim, da vem, pa če bom dovolj na kolegica. Ona se naslanja na to obdobje odraščanja, ki je, kot vemo, za vsakega otroka. Klara, ni Klara, za vsakega otroka, pa zelo občutljivo. Takrat je vedno narazovati socialne stike, biti z ljudmi, ki so pomembni, tiste pomembne osebe, osebe zaupanja, mama, oče. Tako. In mislim, da se kolegica navezuje na to, da pač je mnenje psihologov takšno, da če je otrok 15 mesecov, ne, ni za mame, ni za, tudi veliko časa ni za očetova, nima socialnih stikov. Se pravi, če je bilo poskrbljeno, je imel socialne stike, okay. V kakšnem okolju je bila, razumem, zdaj bolj vprašanje. Ja. Zdaj tako, mene zelo veseli, a ne, da pač je Slovenija sicer pač malo žalostna država glede zaščite otrokovih pravic, to pa ne velja za celotno Evropsko unijo. Na srečo v Evropski uniji obstajajo organizacije, ki ščitijo otroke, dejansko. Volonterske, nevladne organizacije, ki poskrbijo za takšne stvari. In to me veseli, da pač tukaj nismo sami. Upam, da sem dal dobro odgovor, ostale pa stvar kazenskega, dejansko. Ker to je eden izmed očitkov, zato vam na to ne odgovarjam. Ker to je tudi razlog, zakaj smo mi pač vsi trije ovadeni ravno po drugem odstavku 190. člena. Ker prvi odstavek, drugi in dokazovanje tega je bila narejena škoda, je stvar kazenskega postopka. Jaz trdim, da ni bila narejena škoda, ampak tukaj se bom ustavil. Se v bistvu ni bilo kot očitek rečeno, bilo je rečeno v smislu mnenja, ne? Ne vemo, ali je njeno dostop do njene zdravstvene pomoči. To se bo vse razkrilo. To se bo razkrilo znotraj kazenskega postopka. Okay.
ja, seveda. To je eden izmed očitkov tožilstva in ker je priprava mojega zagovora, zagovora Jerneje in Natalije, pač ravno del tega, da bomo pač z lahkoto uvrgali ta očitek, vam več res ne morem povedati glede tega. Bi pa jaz mogoč v tej točki sam to dodala, da se zdaj kar čudežno, ne vem, pozabila, kaj je tudi bistvo zgodbe. Ne? Se pravi, da je spolne zlorabe osumljena tako mati, kakor dedek. Ne? In tukaj se zdaj govori, ni bila zrel materja. Ne? Se pravi, obstoječe sodne prakse v Republiki Sloveniji ne? In tudi celotna zakonodaja govori, da otrok stikov z staršem, ki je osumljen spolne zlorabe ali kakršno koli drugo osebo, ne more imeti, oziroma jih lahko ima pod nadzorom. Ne? Ja smem nekaj vprašati, ja. To včeraj na tiskovni konferenci ja. Na mesti direktorja kriminalistične policije ja. Dal izjavo, da je edina prijava, kar se tiče suma ne, ja. Spolne zlorabe, bila obvržena. Ja, no, sej, to je, ja, to je svode so rekli, ja, se to vemo, da je bila ovržena, sej, tu ostali, ja, ja, svode, sej, tudi zapisniki. Ja, ja, svode, sej, zdaj tako, kot veste, se je medijem javnosti razkrila tudi okrožna državna tožilka Aleksandra Štibler, ki je bila edina, to lahko zdaj povem, edina tožilka, ki se je obravnave spolne zlorabe lotila maksimalno profesionalno in je bila z te zadeve umaknjena. Se pravi, državna tožilka trdi, da so bile v tem postopku obravnave spolne zlorabe narejene velike strokovne napake. Kasneje je to prevzel tožilec Šume, ki je zadevo zavrgel. In ravno tukaj je poanta tudi tega apeliranja na politiko v tem, da tukaj pač potrebujemo tožilski nadzor tega. Ne? Se pravi, v Sloveniji je bilo veliko stvari zavrženih, pa to še ne povem, da se niso zgodile. A ne? Seveda, to je edina in ta se je začela marca 2010. Ja. Zato, ker vi razlagate zgodba za nazaj, vsi so opozarjali, tudi ne vem, gospod Gorenak se je odzval ja. Na svojem blogu, ko je rekel, ja. Ko je napisal, da očitno v tistem obdobju ni bilo vse po ja. Redu in da je vezano ja. Tako na policijsko ja. Tožilsko delo. Ampak recimo, če se zdaj vrnemo na aktualno zgodbo, se pravi za to, za kar ste bili priprti, vaša žena pridržana. Če lahko naprimer na pisma, da se navežem, ja. Prej ste razlagali, prve 4 mesece je Boštjan Kakar posošiljal pisma z osebino, ki vam je dal usmeritve, kako ja. Naj ravnate. Kaj pa potem? Drži ja. To, kar trdite, tako vam kot njegov odvetnik, da so vas potem pozivali, da otroka pripeljete nazaj, ker tega niste pripeljali? Ne, to ne drži. To, zdaj pravim, ne, ko bomo zložili celotno zgodbo pisem, ker ravno dejansko to je bila moja skoraj da edina komunikacija z Boštjanom. On je vmes sicer me tudi klical, raje ne povzemam vsega, kaj mi je povedal. Ne? Res ne, ampak to so bili klici, celo klical me je na službeni telefon, to so bili klici, ki so izkazovali to, da je pač dejansko na robu. A ne? Od kričanja do svede, popolnega nihanja v eno v drugo smer. To, kar je Natalija želela povedati, je to, da pisma so bila tako nekonsistentna, recimo njemu se je pisava spreminjala močno. Se pravi, pisem je prišlo lahko na teden več, ne? Se pravi, dve, lahko tudi več. Eno pismo je šlo v eno smer, kjer pač poziva, da moramo vsi ustrajati, da je pač, ker on je men, preden, nismo vedeli, da bo njemu izrečen pripor. Nekako se je sumala, ne? In zadnja komunikacija pred priporom je bila njegova sada to, da je pripravljen tvegati vse za svojo hčerko. Tudi zapor. Jaz moram reči, da iz svojih izkušenj, tudi kot delal zaporov, nekako se mi je zdel, da ne bo on človek, ki bi dobro na to reagiral. In vemo, tudi kasneje smo pač od družine dobili to, da Boštjan Kakar absolutno ni hodil iz svoje bivalne sobe. 8 mesecev ni zapustil svoje sobe in ta, ko pravite to, ker pač zdaj Vrstovšek in tudi Boštjan pač nam očitata, so dejansko zelo stvari iztrgane iz konteksta. Treba je stvari brati zelo, zelo natančno, kaj je pisal v pismi. Pisem je zelo veliko in zdaj moje mnenje je bilo, da pač Boštjan ni bil v posesti svoje volje takrat. Ko je pisal posamezne stavke, ker si stavke enostavno so bili nekonsistentni. Notri je navajal ljudi, ki ne obstajajo. Navajal je pač neke variante, recimo variante, ki so sploh neizvedljive, o katerih se nismo pogovarjali. Recimo ena od njih je to, da bi morali mi odpeljati deklico k izvedencem. Take moči svetovalnica akcije seveda nima. Izvedenc gre delati svoje delo na podlagi sodne odredbe. Brez veze je, misli, to ni bilo nikoli govora, pa je o tem recimo pisal in pisal, da smo mu obljubljali, da mu bomo praktično zrihtali izvedeniško mnenje, kot da bi bilo pod mizo narejeno. A ta pisma so zdaj na policiji? Ja, zdaj tako, glede na to, da pri meni so bile narejene 3 hišne preiskave in se je pač vzelo ogromen materijala,
Jaz mislim, da so vzeli vsa pisma, mislim, da vsa pisma so pobrali, katerih jaz sem jaz vse kopije, se pravi tistega, kar sem dobival in tistega, kar sem jaz pošil. Tako da mislim, da bo kar integralna verzija, potem pa še združitev z Natalino hišno preiskavo pa, a še mogoče še Niki, pa gremo pol? Sej smo še nekaj na to okay. Pismo, sem še ena stvar. Rekli ste, pisal je pisma, bila so nekonsistentna, bil je v težkem, očitno ja. Psihičnem, čustvenem stanju, ampak ali so bili tu noter v teh pismih, čeprav vi pravite zdaj, da je izprgano iz procesa, ja. So bili pozivi, da deklico vrnete nazaj? Zdaj, na to vprašanje lahko odgovorimo zdaj v tem trenutku iz tega mesta samo toliko. Tisto, kar je zapisano v teh pismih, je potrebno prvo odgovoriti na vprašanje, koliko je Boštjanova volja še bila prosta, ko je to pisal. Glede na okoliščine, v katerih je bil, glede na metode, ki so bile uporabljene, glede na kazenski postopek in pripor, skratka, ko bo odgovor na to vprašanje jasno, bomo lahko govorili tudi, a je šlo za Boštjanovo voljo ali je šlo za odraz stiske. Dejstvo je, da okolikor bi bila to Boštjanova volja, da želi, da se da otrok, da želi, da se vse konča, bi samo preklical pooblastilo in to smo tudi ves čas je vedel od začetka, da mi lahko delamo, dokler imamo veljavno pooblastilo, okolikor ne želi, da karkoli počnemo, samo preklic pooblastila. In ker Boštjan tega ni naredil, smo bili v tej točki pač še vedno, pač so bila vprašanja odprta. A ne, smo mislili, ok, ker zadnje 4 mesece pač sporoča take vsebine, če bi on to res mislil, a ne, bi preklical pooblastilo. Isto je pa tudi družina govorila, da se Boštjan umeša in da ne, da to ni njegova volja. Nekaj bi še dodal, samo pa naprej nekaj, nisem te spregledal. Že na eni od prejšnjih tiskovnih konferenc je bilo povedano, da je bil poskus samomora v družini Kakar širši. Ne? Jaz sem drugače tudi, moram reči, tudi drugače tudi Boštjana iz pisanja ocenjeval kot akutno samomorilno ogroženega. Ker on je pač tako, kot je navajal to, da bo sep nekaj storil, da bo drugim nekaj storil, je šlo za pisanje. A ne? In v času, ko resnično gledam to, nisem imel osebnega stika, sem se jaz najbolj naslanjal v bistvu na mnenje in želje konc koncev tudi njegovega očeta. Zlatko Kakar je bil, Zvone Kakar, pardon, je bil ves čas, mora reči, zelo trden člen, smo bili pogosto v stiku, večkrat je pač prosil za to, da ne popustimo, da je tisti, ki je pač, konc koncev je pač bila njegova žena v vprašanju. Tako da on je bil tisti, za katerega sem jaz sam ocenjeval, da najbolj trezno razmišlja. Iz pisam, kjer je pa po 6 klicajev podčrtano, se pravim, navajanje stvari, če vam jaz povem za strokovno mnenje, še vedno imam diplomo, nisem jo vzela, ne. En del, tega še ne, no. En imajo spričevala, a ja, ne bom vodil. Diplomo sem pa na faksu dobil. Moje mnenje, takrat, ko sem tudi povedal širši družini, je to, da je prišlo do takozvane akutne psihotične motne pri njemu. Se pravi, to je za bistvo, duševno bolezen, ki je akutna in preide in jo pač doživlja več ljudi. Se pravi, zaradi hudega stresa enostavno človek zaide začasno v akutno psihotično stanje. To nisem se jaz mislil, to je v dokumentar, mislim, to je v literaturi. Kajti to, kar sem dobival toliko informacije, je kazalo na to, da to ni človek, ki bi bil konsistenten. Tako da, Nika, oprosti. Ne, se v bistvu, takole poslušam, meni se zdi recimo ta Nika Vistorovski, ona. Recimo to, kar mi zdaj dobila že bolj, če mi se zdaj pogovarjamo, skupaj ni bistveni problem. In mi res zahajamo iz osnovne teme, kot to je, kaj za Boga Klara počne zdaj pri mami, zakaj zadeve niso bile raziskane in ali se njej dogaja res optimalno tisto, kar je za njo dobro. Ja. In ko se prej omenili Štiblarjevo, jaz sem danes svet govorila z njo in takrat je oče zatrdil, da bo šel za dobro počutje svojih čeprav tudi v zapor, če bo treba. Ja. Vemo procesne napake tožilstva, vse nam je jasno in zdaj govorimo o psihični kondiciji očeta. Ja. Zelo pomembno, ampak mislim, da moramo iti nazaj. In zdaj mene zanima, kdo je odgovorna oseba, ki skrbi za to, da je Klari optimalno dobro. Center za socialno delo, torej, Center za socialno delo ravno na Koroškem. Ja, ampak Center za socialno delo ravno na Koroškem bo interveniral samo, kadar bo mama potencialna pomoč. Ja. Oče bo imel pa stike pod nadzorom. Tako je. No. Sej, to, jaz sem zdaj sam kot se pravil, če rečemo ta prvi fokus našega dela, zaščita mladoletnega otroka, mi smo pač tukaj izgubili. Se pravi, 2 leti je bilo pač to, mi smo tukaj izgubili, tukaj nekaj povedati. To je bil glavni fokus, da se ta otrok ne vrne v domnevno zlorabiteljsko okolje. In tukaj smo pač tako ali pa drugače izgubili. Na tvoje vprašanje, če rečem kdo, se pravim, očitno deklica ni bila tako zelo prizadeta, lahko se ne takoj, jaz sem v priporu zvedel, da je pač bilo, da je bila pač najdena, ne?
Kaj mi je bilo tudi kar veliko olajšanje. In takrat čistko, še ker se nisem nobenih informacij, ker pač pripor bi bil odpravljen pol tri ure kasneje, sem pričakoval, da zdaj bo pa recimo tri tedne, recimo vsaj v kriznem centru za otroke, v Palčici v Grosupljama. Ne? Da saj in da bo dejansko, da se bodo takrat, na tem mislim, da je bodo zavarovali, pa da se bo nekdo z njo pogovoril, vendar potem, takoj, ko sem prišel ven, sem zvedel, da je nemudoma šla k materi, tako da. Aj, tam pred tabo se, je še tamle. Samo če bi še to. Ja. Prosim? Ja, verjetno se oni dva skupaj živita. Se nima kje živeti drugi. Če eno bolj vprašanje, vredno vem, da se tudi, če še kaj se postopka, glede pa ljudje v naru, a ne? Ja. Kakšne količine se pravi, se veri potrdila, ne? Ampak kaj, ta pravi mu malo poščanje na tradicija, ampak kako potrdila bančne izpiske, odprodaje, razdila, da je to denar, ja. Ne vem. To je zelo močen očitek, ki je v vsem, kar smo dobili, tako da jaz bi to je res del kazenskega postopka, ne? Ker tukaj gre potem, dejansko to toliko meče slabo luč na nas, da smo v bistvu zaradi nekega načina zlorabili, ne, njega, ne? In ker je ravno vprašanje denarja, se pravi, ampak gledajte, to je zelo zanimiva debata, ne? Če boste šli v kjermokoli odvetniku, pa jaz imam konc koncev le SP kot dopolnilno dejavnost, ne? Seveda jaz svojim strankam računam po ceniku, ki je objavljen na internetu. Nekatere se odločim, da jih jemljem pro bono, ker vidim, da niso v finančni kondiciji. Nekatere pač ne. Ampak če greste kjer v okolj odvetniku, bo prvi na svet je koliko? V Ljubljani? Stotka za prvi na svet, prvo posredovanje 500, lahko tudi več. Ne? Mislim, ne vem, o čem se zdaj pogovarjamo. Ne? Ampak to, kar pa sprašujete, je pa del, dejansko, ker ta je eden izmed bistvenih očitkov, ki ga moramo oprati sebe. Ne. Ne, to so del... Ne, ne, to pa ne vem, ker ne vem, katere, jaz nisem videl, ker ne vem, s katerimi kopijami, lahko da so parafirane strani odvetniške družbe. Ne, aha, to pa, mislim, nekaj smo ga tudi priučili v tem času, no, kaj pač pomeni podpis na vsaki strani, tako da težko vam na to odgovorim. A lahko, Damjana, potem pa Semi. Matis, neče sem te prej prav razumela, da si rekel, da ni bila povzročena nobena škoda, a to mišliš v deklici ta čas, ki ni bila starši, pa še enkrat, čeprav ste že to večkrat počeli, recimo včeraj, tu se pravi, vi trije trdite, da torej niste vedeli, ki je deklica, razen da ne bi pač v tistih prvih podatkih imeli informacijo, da je z babico, in da kasneje pač tekom postopka niste imeli torej podatkov, Damjana, ki je... Damjana, to je bistvena stvar kazenskega postopka, kar dobro veš. Hvala. Semi? Jaz pa bi rada vprašala samo vas, če mogoče veste, ali je zdaj podana kazensko ovadba Vuka Čebaškova pa gospoda Dolkiča, glede na to, da je trdil, da deklica ni živa. Ne, jaz osebno sicer globoko o tem razmišljam, ampak se moram posvetovati tudi svojim zagovornikom glede tega. Ogromna stvar je, ja. Gospod Tone Dolčič je na seji odbora Državnega zbora za pravosodje, notranje zadeve in javno upravo oktobra 2011 prvi javno oziroma tam v tem kontekstu povedal to, ali je deklica živa, ker ste določeni mediji nekritično povzemali in je pač družini bila narejena ogromna škoda s tem. Ker pač no, zdaj vidite, da pač je živa. Ja. Vi ste tik pred njim deklica zbilna ni uviden. Ja. Glede na to, da je bil v postopku vržen sum spolne zlorabe, kaj so tisti znaki, ki so vas pripričali, da pa je bila zlorabljena? Vi ste pa prviš na naši tiskovni konferenciji, ne? Ja. No, bilo jih je 12 pred tem. Tako da na internetu je celotna dokumentacija, ki je dostopna, se pravi, od pričanj odraslih oseb, ki so bile zraven, se pravi pričanja, nekatera so bila nekatera sploh niso bila uporabljena, se pravi iz družine, kaj deklica govorila, ginekološki izvid, posnetki, audio-video posnetki, ki so bili zdaj tudi zaseženi na hišniku, deklica pač govori o tem, kaj se je dogajalo pri domnevnem zlorabitelju, določeni zdravstvene težave, ki jih je imela, tega je kupica. To v bistvu daleč trikratno do štirikratno presega dokazni standard, zaradi katerega bi na ljubljanskem tožilstvu človeka preganjali. To je, se pravi, štirikratna količina obremenilnega materijala, vendar je bilo zavrženo. Ampak samo v Slovengradcu. Pa imate mogoče podatke, kako je takih primerov še v Sloveniji, oziroma če ste višji del preteklosti na ljubljanskem? Mi to delamo drugače, kolegica. Mi imamo takih primerov ogromno. Ja, ampak da je bilo isto, tako ja. Ja, seveda, seveda. Se ja, ogromno. Ogromno, tega je, to, lejte, to je pa zdaj, sicer to je v, zavito v, ampak dobro vprašanje.
Imamo zelo, to so resne stvari, da pač izvedenci v Sloveniji so pač med sabo dogovorjeni, da morajo spolne zlorabe zavračati. Ker je pripad primerov prevelik. Strokovno znanje pa prenizko. Mogoče sem še eno vprašanje. Zdaj, policija ne bi prijela tudi več prijav nekorektnega ravnanja strani vaše svetovalnice ja. V preteklosti. Čakam. Kako odgovarjate? Na... Tako kot na začetku. Čakam na to, da vidim, kdo se bo tukaj javil. Se pravi, seveda, mrsikdo, pa svoje delo moram reči, da sigurno se nisem naredil kaj dosti prijatelj, mislim, prijatelj imam veliko očitno, ampak tudi veliko nasprotnikov in sploh, kada je šlo za med partnerske odnose, druga stran, recimo, če gremo konkretno za, evo, bom dal zdaj čist x primer, imamo več spolnih zlorab, ki izjemno počas grejo in seveda, gospodje zlorabitelji so izjemno jezni name in uporabljajo vse metode pritiskov, na to, da pač neham delati in to so pač žal tudi seveda ugledni člani naše družbe, zelo visoko. In takih primerov imamo res veliko. Tako da, ni me čudel, da so pač kriminalisti pri hišni preiskavi, da so jih zanimali tudi tako, min grede sicer, pa vse so bili zelo korektni, ne? Ampak da so jih tako mečkaj zanimali tudi, ker imamo pač vse v železni omari, tako kot informacijski pooblaščenc nalaga, ampak so pač vse pogledali in so seveda primki noter, ne? Pač precej znanih ljudi. Tukaj le še 24, ja. Če gremo samo še nazaj, se pravi na to, kar se je dogajalo v zadnjih dneh. Ja. Včeraj smo slišali, pač izpoved, ne samo včeraj, tudi odvetnik oziroma oče je konkretno rekel, da ste babici deklice, ki je bila ves čas s Klaro prepovedala komuniciranje družino, da je bila, v bistvu on jo je proglasil za nekakšno talko in da je imela vse skupaj z vami oziroma z ljudmi, ki delajo v vaši svetovalnici. Je to res? Ja. No, sve to, to je sicer tudi del kazenskega, ampak vam odgovarjam, ker je to dobro vprašanje. Ne. Nikoli ni bila talka, nikoli ni bila ugrabljena. Gospa Zlatka Kakar je bila ves čas, je točno vedela, kaj počne. In vse zato je pa tudi pozivam, da ona pove svoj del zgodbe, kaj je preživljala zadnje leto in kakšna je moja, ali pa od Jerneje, ali pa od Natalije odgovornost za to. A pa ste prepovedali komuniciranje z družino? Lete, v zvezi s tem, to je sicer del kazanskega postopka, pa kljub temu, jaz še enkrat pravim, v zvezi s tem, ne, kaj se je dogajalo Zlatko Kakar, obstaja ogromno prič, katerim je ona sama v času, se pravi v obdobju, za katerega govorimo, izpovedovala svojo voljo, svoje prošnje, skratka, teda to se bo razčiščevalo jaz tam. Tako je, ne, sej, sam še to, kolega posle vi, ki niste še neče, drugače pa tako, ne, seveda, prišle so še dodatne ovadbe zdaj, v sredo. Tako da, se pravim, da še malo pa bo četrt Slovenije lahko noter. Tako da, ok, izvolite. Saša Krajnc, tega Slovenija, veliko zdravo. Veliko v raznem času leti tudi na samo delovanje vaše svetovalnice. Ja. Predvsem tega, da bi si morali registrirati dejavnost oziroma zaprositi za dovoljenje za delo, predvsem zaradi tega, ker se upravljajo in socialno varnost vaške dejavnosti. Ja. Ja. Ali ste si pridobili dovoljenje ja. In če ne, ja. Zdaj, to sem hvala. Jaz sem slišal, zato nisem še prebral, kdo in kaj mi očita. Moj status je naslednji. Jaz sem redno zaposlen kot psiholog v priporu za Zavodu za prestajanje kazni zapora v Ljubljani. Pred nastopom kazni sem že imel registrirano pač SP, samostojni podjetnik, kot dopolnilno dejavnost že v času v moji prejšnji službi, ko sem bil na Centru za socialno delo. Ta dejavnost je registrirana na AJPES-u in klasificirana za psihosocialno svetovanje, kar je pač klasifikacija po AJPES-u. Seveda vedno vsem strankam vedno povemo, da mi nimamo nobenih javnih pooblastil in dejansko pač upravljamo svojo dejavnost v okviru tega, kar pač mi ta klasifikacija kar mi pač dopušča. Ne vem, ker nimam zdaj podatkov, kaj ne bi počel tazga in to, ne vem, kaj bi vam odgovoril, ker kaj ne bi bila tista dejavnosti, ki bi moral in od koga bi moral dobiti neko dovoljenje. Koncesije Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve seveda nimam, ker nisem nevladna organizacija, ne počnem tega. Delal sem pa pač to, kar znam delati, sem pač svetoval. Zdaj, ne, koga bi moral dobiti dovoljenje za kaj? Recimo v moji službi so vedeli v prejšnji in vedo v tej službi, da imam dopolnilno dejavnost. Ne vem, ja? Gledajte se vidva zmeniti, kjer je. Ja, Maja, prej, to se že. Jaz bi sam šel enem očitku, ki je zelo močno, ampak zato smo tukaj, ne, da tukaj, ja. Ker da stvari pospravimo, razložimo, pojasnimo. Se pravi očitek, da je skrb za otroka, konkretno na vas, ja. Da je skrb za otroka prerasla v delovanje, v vlastne namene, samo promocijo, in da ste se Robin Hudovsko, ne, ampak kakor drugače, dvignili na zakon. Se pravi, ja. Kdo ste, vprašanje je bilo, ne, kdo ste vi? Kdo je zdaj imun, da se to...
iz Jane, tudi tukaj je. Slušate, ne. Uresničil sem scenarij, ki je objavljen v reviji Jana, a ne članku Stavite Munca. In zdaj pač to, tam se je to učitek prvič pojavil, kdo za vraga si, a ne. Zdaj, dejansko, vedno tudi v zadnjih sporočilih za javnost, mi vedno ponavljamo, meni ta slogan pač Komisije za preprečevanje korupcije všeč. Odgovornost, integriteta, vladavina prava. Mi se ne postavljamo nad pravo, vendar ga jemljamo, pa kljub temu, da smo pravni laiki, ampak dosti prava poznamo, veliko širše, kot bi ga nekateri radi dojemali. Konvencije so v Sloveniji ratificirane in po mnenju pravnikov, ampak res pravnikov, tudi neposredno izvršljive. Vsak sodnik, to je pa po zakonu o sodišči, tretji člen, pravi, da vsak sodnik v vsaki zadevi mora upoštevati celostni kontekst. In celostni kontekst je bil tukaj, če gremo kronološko, marca takšen, da je potekala izvršba, pri čemer je bila še vedno živa pač preiskava spolne zlorabe, na moči Aleksandra, mislim pač v pač gospodar postopka je bila Aleksandra Štibler, kot pač krožna državna tožilka. In seveda zdaj to, ne, pač trobezlanje, ne, ponavljanje te mantre, ne, neka, ne, ta, se pravi, dodelitev, gremo pa lahko še nazaj, če imate voljo, ne. Tudi sama dodelitev je bila narejena seveda nezakonito. In sicer iz večjih razlogov, brezplačna pravna pomoč, ki jo je dobila Aleksandra Tuksar strani Irme Pavlinčke Knips, je bila na podlagi lažnih podatkov, ki so jih posredovali na Centru za socialno delo. Ona je bila takrat v izvenzakonski zvezi in imela dovolj dohodkov, da ne bi smela dobiti brezplačne pravne pomoči. Pa jo je dobila. In Irma Pavlinič Krebs je v prvi tožbi za dodelitev napisala 5 kronskih laži o Boštjanu, ki so bile, da je morala Aleksandra bežati od doma, da ne bom znal vseh naštet, ker sem malo že avt iz tega, ampak da se pravi, da je morala bežati, pred da je bil nasilen, in jih je bilo še toliko, da je pa, ja, da potem, ko se je ona že ocenila, da je on že preprečeval stike, in potem še 2. In seveda na podlagi tega, tukaj je pa srčen izvorni greh, ki gre spet še malo nazaj. To je pravna kondicija naše države. Tato. Še tudi ja, ali lahko tako lepa, pa tako pa na ovo stran. Ja, gledaj. Gospod Tatar je včeraj zidel... Kje ste? ZSA. Aha, točno, ja. Gospod Tatar je včeraj tudi nekako vas odkrivil tega, da deklica ni bila pravočasno prijavljena zaradi izvedenstva, zaradi suma spolne zlorabe. On še vedno pravi, da nekaj meni, da je bilo na tem, ampak tudi, da ste govorili ja. Za to, kaj deklica toliko časa no, bilo. To kaže, na, ne, rejte, še vedno, ne, k izvedenstvu. Lahko, mislim, izvedencu, to boste vsi kratevali, izvedencu gre lahko nekdo, ko je sodna pač sodišče na poti, oziroma v primeru suma spolne zlorabe je seveda Aleksandra Štipler pač zahtevala kot del preiskovalnih dejanj tudi pregled pri izvedenkah, ki pa ni bil nikoli izvršen, ker je bila prej rubež otroka. Zato so naredile tisti umestno mnenje, s katerimi so tako radi mahali vsi zagovorniki, predvsem uspet Tuksa. Tako da jaz nimam moči nekoga odpeljati k izvedencu. Tudi če poznam izvedenca osebno, je to nično. Če odpeljem enega otroka k izvedencu in rečem, naredi zdaj mnenje, to nima nobene teže. Izvedenci so sodno zapriseženi izvedenci vseh strok v Sloveniji in delajo po, če rečem tako, ukazu sodišča ali tožilstva. No, da niso zaradi tega, da tehnice ni bilo. Zdaj, to, če dalje, tam, ja, če dalje, pa, dalje. Ne, to je pač tam, v tistem času je bila to njegova volja. On je pač želel absolutno to, da pač deklica, da je pač zaščitena. In zdaj, to ni bilo možno izvesti, to je bilo bistvena zadeva, da pač zaradi ravno za tega, ker je vse čas bila, Damoklejev meč je bil prisit tega rubeža. A ne? Že prvi rubež je bil, ki se spomnite takrat posnetke, se ste bili kolegi iz televizije tam, kako je to zgledalo. Pošlo je pač veliko število policistov, izvršitelj in nekaj, kar je nepredstavljivo za slovensko prakso, to, da v prostor potem vstopi gospa Aleksandra Tuksar s svojim zagovornikom in išče po prostorih. In seveda to je bilo takrat narejeno res, ne? Tako da ne vem, kakšnem izvedeništvu, bo moral Boštjan pač povedati, kaj ste mislili, ampak jaz ne moram nikoga peljati k izvedencu in to ni bilo nikoli obljubljeno, da mi to delamo. Če smem samo še glede to, torej, ali jo napovedujete v vsakem primeru, ali pogledujete s tem, če oni v resnici spravili, da bo to obosliški, se pravi člane družine, kakve redne odvedite? Mislim pač, zdaj le, odločili smo iz pripora ali pa pridržanja, dan smo vas sklicali za tega, da pač, ker se pač, da enostavno odgovorimo na najbolj hude očitke, še veliko vode bo pretekla. Ta postopek bo dolg, že zdaj napovedujem, sigurno tudi te, pač naši, to ne bo enostavno, mi bomo pač naredili vse za svojo obrambo, definitivno. Se pravi, vse priče, ki te o tem vedo, bodo prišle pred sodišče in to bo trajalo.
Torej, pač, to bo trajalo še nekaj, kaj se bomo pač odločali, glede na to, kaj bo. Zdaj le, danes govorim do tega prezvodnje. Seveda. Ja, mislim, še... Mislim, da je to še... Ne, sem nema malenko, ja. Se 2008 me zanima. Spodovina. Okay, ja. V bistvu je bila volja matere, da se dodeli varstvo pač očetu in torej tudi delno babici, ne? Prosim, daj pa. Da je na CSD delo podpisala, je mama podpisala, da se dodeli Klara očetu in babici, ne? In da je v bistvu mama samo obiskuje. Ja. Ali ima kakšno, potem, ne vem, upletil svoj zgodbo strani Irna Polinič Prepiška, ki ne pa si ga povezala, da je spremljeni podpisa na CSD. Ja, mama je dvakrat, ona je podpisala to izjavo, da pač popušča hčerko Klaro očetu iz razloga, ker pač bo za njo pri očetu bolje poskrbljeno. Ona je vloga Irme Pavlinič Krivec po ravno tej točki, ker je Matic prej našteval pet lažnih vhodnih informacij, ki jih je zapisala v tožbi in ena od njih je ravno ta. Tako, Irma Pavlinič Krivec je v tožbi zapisala, da je Aleksandra pač bila prisiljena pustiti deklico, da ni se deklico odrekla in je sodišče iz tega vidika presojalo mamo in tudi kasneje zapisalo, da je sodišče verjelo materijo, da ni prostovoljno pustila otroka in da se mu ni odrekla, pri tem pa je ignorirano zapisnega centra, ki jih je pač pripravljeno v tako sodišče. Zdaj bomo še šli na 24 ur, pa poslavc v zadnji ur. Samo še ena stvar, glede teh pisem. Eno izmed pisem, ki jih je oče pokazal tudi javnosti, je pač noter vaš tekst in v njem piše, da, koliko ste podarili, bal se je zapora oziroma vsega, kar sledi, ste mu obljubljali, da v zaporu ne bo pristavil. Na podlagi česta ste vi njemu lahko to obljubljali? Aha, no, seveda tisto to pa lahko, ker to pismo je bilo, a veste, meni zdaj se zaupanje v pravno državo je na nič cela nič. Takrat pa ni bilo na nič cela nič. Jaz sem mislil, da bodo postopki dejansko stekli tako, kar bi morali. In absolutno, ko pogledate, ko imate tako razloženo 4000 listov dokumentacije in ko imaš zraven tri res ugledne pravnike v Republiki Slovenije, ampak jih ne bom imenoval, ker so prosili, da ne, in ko vsi rečejo, zadeva je čista kot solza, potem napišeš tako pismo. Zato ker misliš, da je nemogoče, da bi nekoga obsodil na podlagi kaznivega dejanja, ki se ni zgodilo. Ker to še vedno trdim. In to je bilo pač, to je bilo tisto, ne. Vem pa, če sem objavil tudi tisto pismo, ko mu dajem na pot, je kako bo lažje preživel pripor. Da mora dosti piti vode, pa da mora dosti se hraniti, pa da mora se sprehajati, pa take stvari. Tega pa verjetno nisem objavil. Ja. Lepo. Slavce. Hvala pomagati, če bi na inicijativo očitno za stvarico. Mene predvsem zanima gospod Postovšek, ker očitno so se stvari začele obračati, takrat, ko se vam pojavil. Glede na to, da imam slabe izkušnje z njim, ne, me zanima, če ga boste kazen spolagali. To podobno, hvala Slavce, podobno kot se reče v vprašanju si, ali bomo vadali odvetnika Vrstovška. Ker pa se stvari so šle, zdaj tako, sami, hvala ti za tole, prezgode je za to, prezgode je enostavno vse je še prevroče. Podobno odgovarja kot STA-ju. Stvari bomo videli, kak gredo. Se pa strinjam delno seveda, da zagovorništvo, če zdaj za Boštjana govorimo, je šlo, pač kot ste sami videli, najprej v bistvu preko odvetniške družbe Čeferin, kasneje je zadevo v bistvu moral takrat prevzeti zagovornik isto odnosnik, ker je enostavno šlo za kolizijo interesov. Oni so, družba Čeferin je zagovarjala deklico in v trenutku, ko je bil on dejansko v kazenskem postopku na škodo deklice, so bili oni v koliziji. Ne moral pač takrat, smo pač predstavili javnosti gospoda Drozdnika in potem konec leta 2011 enostavno pač odvetnik Vrstovšek, ki jaz še vedno stojim za tem, kar sem napisal tudi na socialnem omrežju. Glede na to, da pač pred nas v svetovalnici gojimo res sodelovalni odnos, ker pomeni, da res dejansko si zaupamo, ne vem, če to je tako banalno smešno, ampak ker sediš skupaj, delaš eno zadevo, pač delaš to zadevo. In glede na to, smo delali z njim to zadevo, zato pač zame on je izdajalec. To je pač izdajalec, ker je vse vedel, ker smo sedeli skupaj, ker smo načrtovali, da bomo pač, kako se bomo pravno lahko obranili, dejansko tega, da izrek sodbe bo, to smo že vsi vedeli, da izrek sodbe na prvi stopni bo, nisem pa dejansko, nisem pričakoval, da je sposoben nečesa takega, da nam dejansko zabije nož v hrbet. Kot isto nisem pričakoval, da je to sposoben narediti oče Boštjana Zvone Kakle. Mene najbolj prizadelo to, ko sem zvedel, da se je on, ki smo dve leti bili po trikrat, štirikrat na teden skupaj, če je bilo treba. Ko so se midva na svoje stroške seveda vozila na Koroško, da smo mirili situacijo, se pogovarjali in vse živo. To tega res, in zdaj imam tudi jaz slabo izkušnjo, tako kot je. Tako je.
Ja. Mene pa ena stvar zanima, ne? Zdaj ta punčka v Krmani, a vi, glede na to izkušnjo, ki vam je žal, da se je to počala, a se bi popolnoma distancirali od tega primera, ker jaz sem videl, to zdaj ni rešitev za punčko, ne? Ja, ne. Ali boste še naprej mogoče vsaj te pristojne institucije opozarjali, da ne vem, da se naredi prva kot prva ena revizija, in da se pač razišče, kaj dejansko je, ne, kar spolj sum spolne zlorabe je bil in jaz mislim, da ne bi smeli tukaj odnehati. Ja, hvala, super. Vse, mi ne mislimo, vse smo že na začetku sem rekel, vse dan se dan začetka v bistvu predvsem tega, da bomo mi način delovanja spremenili. Ja, ampak direktno se dan spremenili. Ne, tukaj, mislim, tukaj seveda tisto, kjer smo mi upleteni še vedno, seveda poziv politiki za revizijo, za nadzorstvena dejanja, na toživstvo seveda ostaja. Seveda ostaja, ker tukaj smo upleteni. Vendar do deklice pač mi imamo nobenega pooblastila nikoga. Nobena družina zdaj pač nas več ne podpira. In je to pač deklica izven moči, nema kaj, njej konkretno ne moramo nič pomagati zdaj. To je pač zdaj nekdo drug, koliko je Renika pred. Ja, se vidim, pač nekdo drug prevzel. Seveda, kar se tiče pa, delovanja naprej bo pa pač usmerjeno predvsem v to, da bi pač ta žalosten primer bil zadnja izkušnja slabe prakse in da bi prišlo do sistemskih sprememb, da se to v prihodnje ne bi več dogajalo. In da bi v tem še vedno, kljub temu, da je to zdaj zgodovina, da bi še vedno v tem primeru enkrat prišli resnici do dna. Ker ta način, da zdaj pa vse pospravimo, pa vse lepo, pa idilične fotografije, mislim, to je katastrofa. Zdaj, ker tako naša država zelo rada deluje. Vse je vse v redu. Vse smo sklenili poravnavo, vse bo država plačala odškodnino, če ste bili malo predolg časa v kazenskem postopku, ampak to, če imate vi psihične težave, nas pa ne briga. Dajmo pokopati, pa gremo naprej dalje, naprej ne. In za tega pač, tukaj bomo pač s tem še vedno ustrajali. Mislim, da je domiran. Domiran Trontelj državljan, da bo nekaj Slovenije pomagali. Tako je, ker poslušam vse sorte izjav in ne, in dokazal in ne dokazal, občutek, da je vse gnilo v tej državi. Ali ni civilna družba tolk močna, da bi najdla enega novinarja, raziskovalnega novinarja, ki bi stvar po svoje raziskal? To se mi zdi absurd, kar se pri nas dogaja. Pa vemo, da se v Slovengradu... že dogajalo, se še dogaja in se še bo dogajalo. Na tak način, da se ne bomo postavili po konci, bo vse konc. Ja, hvala mi. Zdaj tako, seveda tudi, zdaj vam rekel, jaz pač kar dosti spremljam medije in sem res hvaležen, da vedno pridete. No? Tako ali pa drugačne število, kakor je. Ne pa včasih žalosti, ko pač prebiram pol povzetke, copy-paste, kar vi kolegi iz STA-ja naredite, da bite veliko dela, pa ostali pa povzamejo, čist nekritično. Zdaj se očitno, pač bomo na tle, mislim, drugi povzamejo nekritično, po vas. Da se ne vprašate, če naredite, pa naredite kdaj napako, pa tudi drugi jo naredimo, pa jaz je tudi. Ampak seveda včasih, ko berem, recimo, berem tako po portalih, ker imam moji najljubši portali, pa vse isto. To je degradacija novinarskega poklica, ki ga res globoko spoštujem. Ker sem delal pač praktično na Radio Študent, začel kot novinar in sem se kalil tam res močni novinarji in mi je žalosti, da tisti, ki so mene učili novinarskega dela, ta trenutek še vedno delajo pač tisto, kar je najhujiš. V momenu, pa bom omenil Alija Žardina. Ne? In takrat, ko so bile najhujše laži narejene in jih še zdaj piše gospa Sonja Mrlak, ki je danes ni, ne, tukaj, ali se kje skriva, še vedno laži vztraja in sem ga prosil samo za popravek v skladu z zakonom o medijih, ne? Pa ga izgubil iz svojega računalnika. In to je človek, ki mene učil novinarskega dela najrešil. Mislim, to je to. Ne? In seveda poziv mladim novinarjem, blogerjem, forumom, internetnim, tisti, vi imate očitno tisto moč, da ste lahko neodvisni. Seveda tisti, ki imate pa večjo moč, pa napišite tako kot je. Nobena stran mene ne briga, če ena, druga, sem bote, bote to, ki rekomiram, bote raziskovalni. Pejte globoko zgodbe, kolikor lahko greste, pogovarjajte se s folkom. Kar se tiče pa gnilosti, je pa tako. Seveda nisam Slovengradec, imamo zdaj dva aktualna primera na dveh drugih sodiščih, Nova Gorica in Murska Sobota.
pa enega še, ki je v pripravi v Ljubljani. Gnilo je žal vse. In pač zato upam, da bomo začeli pač bolj sistemsko delati, smo pa vsi, ki se gremo kot nek aktivizem, smo pa zelo različni mirani in ten problem, da zelo težko najdemo skupen imenovalec, ampak recimo, da nam bo rad. Robert. Moj ime Robert, žrtva tožilstva in podpornik. Najprej bi rekel hvala Matic za brezplačno delo v svetovalnih reakcijah. Drugo pa, v naši državi se danes, na žalost, fizična oseba tožilke ne more ovaditi, ker takoj dobi proti ovadbo. Dobi ovadbo za krivo ovadbo. To je v naši državi fizična oseba ne more ovaditi tožilke. Se pravi, moje mnenje, treba se spremeniti sistem. Sem Dragutin Ivanović, vaš podpornik. Očitno civilna iniciativa deluje preveč, kako bi rekel, lokalno, vsak za svoj vrtiček, ne pa za skupno nivo. Civilna iniciativa se tudi boji, sicer jaz ne, nekateri pa in to vem. Jaz sem povedal, da po enem tednu pripora sem ničesar in nikoga tej državi. Jaz tudi ne. Ker več, kot to mi ne morajo narediti, tako me sam še ubijajo. Meni se že vse vse življenje bolno jasno. Kar se tiče pa tožilcev, je pa tako. Tožilci seveda imajo imuniteto, tožilce se lahko ovadi, tudi, ne, mi smo recimo ravno danes dobili seveda nito presenečenje, okrožno državno tožilstvo v Mariboru je bilo točno v tej zadevi, seveda zavrglo našo ovadbo nevestnega dela, tožilke Silve Ceprc, nismo pač, čeprav smo napisali, smo se zelo potrudili za kazensko ovadbo, napisali seveda so zavrgli. Tožilci imajo imuniteto, praktično tako kot sodniki, in imuniteto jim lahko vzame samo Državni zbor Republike Slovenije. In jim jo lahko vzame, jaz upam, da v mnogih primerih jim jo bo in da se jim bo lahko sodil kot navadnim državljanom in da ne bodo v tem vakumu zaščiteni. Jaz imam še vedno, zrač ne bi tle sedel, jaz imam upaj, da to se mora zgoditi. Gre dejansko za to, ali bo, lejte, res, pač, če bo vse skupšlo co grunt, pol je pač konca. Ne? Ampak velja še vedno apelirati tako na politiko, kot seveda na razne aktiviste v tem, da izvajamo kontinuiran pritisk res na raznih področjih, in pač pridemo enkrat do tega, da bo eden pač kaznovan za svojega nevestnega dela, zlorabe položaja in drugih kaznivih dejanj z področja, to, kar javni službenci lahko zagrešimo. Prosim. Matic, problem dela, tožilstvo nazira notranje tožilski nadzor. Se pravi, Fišer brani ne izkljuje oči. Ja. Tudi v mojem primeru je pač Zdaj pa smo lahko malo širši, pač nekaj upanja ostaja, kolikor jaz razumem zadeve. Po 1. aprilu minister Gorenak formalno prevzame, se pravi, tudi tožilstvo. Kolikor sem obveščen, pa šele včeraj pač gospa Barbara Prezigar ne bi izvajala, ne bi bila pač, če sem prav, pa me popravite, mogoče sem moten direktorca direktorata, ali to tako? Ja, za nadzor. Državna sekretarka. Državna sekretarka za področje tožilstva, tako da ej, tukaj smo, živi smo, ne bomo se dali. Še je upanje. To upanje umre zadnje, se povesti si. Imate še kakšno vprašanje? Ja, jaz bi to še eno zanima. Glede na to, da so prej omenil, da je te žrtvo v spolnih zvoražnih glavno, ne? Ja. Me se sam zanima, če imaš kakšno podatko, kako bi se tudi razrešil? Aha, statistika. Zdaj statistiko se večinoma ukvarja policija, ki je redno tudi v delnem časopisju, ko pride nek pravilen moment, objavlja neko statistiko, koliko je raziskanja. Moje osebno mnenje je zelo osebno mnenje o tem, da pač ta statistika je seveda prikrita. Zatega, da lepo izpademo pred Evropo in da veliko stvari odkrijemo. Seveda za Slovenijo mi trije delamo v svetovalnici in pač imamo statističnih podatkov, mi delamo s primeri, ki pač k nam pridejo. To je vse. Zdaj, vem pa seveda iz občutka, da je tega veliko več prikritega, kot kaže statistika. Definitivno, samo to je pavšalizirano mnenje, tako da težko je. Pa seveda glede na pripad ljudi, ki prihajajo k nam z zgodbami, pri čemer seveda mora več o to, ne? Aha, to je še en izmed, se pravi, da ne, aha, to so, to sem slišal, da ne kritično vsako spolno zlorabo pri nas vzamemo, to ni res. Zelo veliko ljudi tudi zavrnemo, sploh tiste, ki želijo blefirati, ki želijo prikrivati. Boštjan Kakr nikoli ni bil, po mojem občutku, človek, ki bi blefiral in prikrival. Prihajajo pa seveda redno ljudje,
tudi zlorabitelji, ki so dejanski zlorabitelji, pa bi radi bi prikazali, da niso. Seveda prihajajo tudi stranke, ki bi rade spolno zlorabo praktično iz vrečke v prevleka, ker je to zdaj tudi žal, to je grozno rečeno, ampak je pač popularno. Mislim, zmeda je ratala velikanska, strokovno delo pa na plazno nizki ravni. Še dobro, da zdaj, mislim, Katja Bašič je še vedno za me, še vedno avtoriteta na tem področju, še vedno je nezahodno izobraževanje, ki ga je mogla zdaj zaradi pridržanja prekin sicer, ampak izobraževanje za ljudi in za ljudi, za delo, za žrtvami spolne zlorabe. In potem te vidiš, kakšna je stopna znanja tudi tistih, ki tja pridejo. Pa tudi tisti, ki se kjer ločijo, nič ne vejo. Nič ne vejo, nič. Osnove, abecedo se uči, A, B, C. Pa zdaj se tudi nihče noče tega. To so težke, zahtevne, čustvene, drugačne zadeve. Jaz mislim, da nam je koncentracija akutno padla. Čas vam je bil določen, mi vam je še enkrat res hvala vsem, ki ste prišli, podpornikom, civilnim iniciativam, državljanom, medijem absolutno. Poročajte, kolikor vam pač dajo prostora. Ja, vem, hvala.